Kako čudovita melodija. Že 77 let jo poslušam ob slovesu mojih maturantov. Čutim, kot bi jo zapeli v zahvalo za znanje, ki so ga prejeli. Se sprašujete, za katero šolo gre? Za ekonomsko šolo Novo mesto. To ime sem dobila šele leta 2000, ko sem svoje srednješolske programe obogatila še s programi višje šole. Če ste malo starejši, me mogoče poznate pod katerim drugim imenom, saj so mi ime spremenili kar 7-krat. Domovala sem na različnih lokacijah Novega mesta. Od leta 1967 pa se nahajam na čudoviti lokaciji nad reko Krko. Letos praznujem 80 let. Ponosna sem na svojo preteklost. V Novem mestu se je že pred 100 leti pojavila potreba po izobraževanju trgovcev. In to so bili moji začetki. Od leta 1945 naprej sem mladim kot državna šola dokončno lahko nudila znanje in varno okolje. Skozi vsa ta leta potrebe gospodarstva narekujejo programe, ki jih izvajamo. Letos mineva že 25 let, odkar izvajamo tudi programe višje strokovne šole. Tudi tu se prilagajamo gospodarstvu, zato sedaj že 10. leto izvajamo program Medijska produkcija. Zato, da sem dosegla to častitljivo starost, so zagotovo zaslužni sposobni ravnatelji. Po vrstnem redu so me vodili Vinko Dular, Andrej Česen, Karel Maren, Edvard Gregl, Janez Zafret in Jože Zupančič. Danes me vodi diplomirana pravnica Vladimira Šuštaršič, ki je direktorica srednje in višje šole že 10. leto. 80 let ekonomske šole Novo mesto ni le številka. Je zgodba o vztrajnosti, znanju in nenehnem iskanju boljšega. Je zgodba o generacijah dijakov, študentov, učiteljev, predavateljev, staršev in sodelavcev, ki so verjeli v moč izobraževanja in jo skupaj gradili korak za korakom, leto za letom. Šola je skozi desetletja rasla in se prilagajala času. Danes je ekonomska šola Novo mesto sodobna izobraževalna ustanova, izvajamo aktualne programe in krepimo kompetence, ki so danes ključne. Mladi dajejo šoli življenje. Brez njih tudi mene ne bi bilo. Imamo veliko praktičnega dela, veliko ustvarjamo, snemamo filme, fotografiramo. Smo dijaki 3. letnika ekonomske gimnazije. Letos smo v okviru podjetništva ustanovili učno podjetje. Sodelovali smo na večjih tekmovanjih, med drugim na tekmovanju Popri, kjer smo se udeležili na državno raven. Všeč mi je pouk v tem prostoru, ker je bolj zabavno, več se naučimo, pa tudi za prakso se pripravljamo. Spremljala sem odraščanje številnih generacij. Sklepale so se prijateljske vezi, ljubezenske vezi. Celo kakšen uspešen zakon ima korenine v mojih klopeh. Bivši dijaki se radi vračajo na klepet. Imajo lepe spomine na svoje profesorje in name. Po dobrih 20 letih zopet v teh prostorih, če se ne motim celo v isti učilnici, kjer sem preživljal svoja dijaška leta. Še posebej pa je potrebno izpostaviti, da sem v teh prostorih, v tej šoli spoznal mojo takrat bodočo dekle kot moja sošolka. Takrat seveda bila moja največja sovražnica oziroma tekmica, kar pa se je potem na fakulteti in kasneje razvilo v trden in močan zakon. Ponosna sem na to, da se v moje okrilje vračajo pripadniki več generacij iste družine. To je dokaz, da se pri nas počutijo dobro in da cenijo naše delo. Sem Silva in sem bivša dijakinja srednje ekonomske šole. Šel sem na informativni dan. Takoj na tej predstavitvi sem začutil, da je to res prava šola zame. Gospa Mojca nas je imela. No, jaz pa lahko to rečem, da so meni, ko sem prišla na to šolo, rekli,
Mojca, če boš fajn dolgo vztrajala, boš 3 generacije učila. To se je tudi skoraj da zgodilo. Z nekdanjimi dijaki tvorno sodelujemo še danes. Naš bivši dijak Robi Grmek nam vsako leto pomaga popestriti pouk s plesnimi delavnicami. Bil sem dijak srednje trgovske šole. Zelo rad sem obiskoval to šolo, zdaj pa vodim plesni studio Novo mesto, kjer se tudi danes srečujem z dijaki srednje ekonomske šole in trgovske šole. Tako da mi je v čast, da lahko še naprej sodelujemo z vašo šolo. Naši dijaki uživajo v plesnih delavnicah, ki jih organizira Robi. Takrat pozabijo na šolo, se družijo, se gibajo ob čudoviti glasbi. K meni prihajajo čudoviti dijaki 4 srednješolskih programov. Skupaj dosegamo krasne rezultate. V zadnjem času sem na tekmovanju iz računovodstva v kategoriji materialno knjigovodstvo osvojila zlato priznanje. Birala sem med 2 šolama z istim programom, zbrala sem si to in ne obžalujem, da sem zbrala. Dijaki so vam najlepše naslikali podobo mojega življenja danes. Marsikateri od njih se odloči svojo pot nadaljevati na naši višji šoli. O dogajanju med študenti naj spregovorijo kar oni sami in njihova ravnateljica. Ker sem bil zadovoljen prej z medijskim tehnikom, sem se vpisal tudi naprej na višjo medijsko produkcijo, ker vem, da imamo sodobno tehnologijo. Na osnovni šoli sem se odločila za študij na ekonomski srednji šoli za program trgovec. Nato pa sem čez nekaj let odločila, da bom na tej višji šoli tudi diplomirala in pridobila naziv ekonomistka, računovodja. Na šoli sem zaposlena skoraj celo svojo kariero. Začela sem kot profesorca, nadaljevala kot svetovalna delavka, potem sem postala predavateljica, zdaj pa sem ravnateljica višje šole. Zame je šola drugi dom, kjer se vsakih nekaj let preselim iz enega prostora v drugega. Tukaj rastemo odnos z dijaki, študenti, sodelavci, šolo kot celoto. Ponosna sem, da na naši šoli lahko vsak najde svoje mesto, vsak lahko zraste in pusti sled za seboj. Ekonomska šola Novo mesto mi je kot dijakinji in študentki dala veliko, ne le znanja, ampak tudi občutek, da zmorem in da sem na pravi poti. Prav zaradi tega sem z veseljem sprejela povabilo in se pridružila ekipi kot profesorica in predavateljica. Ponosna sem na vse, ki so zaupali mojim izobraževalnim programom in uspešno zaključili šolanje. Vse, kar ste slišali o meni, sprejemam s ponosom. Ponosna sem na svojih 80 let. Ponosna sem na vse ravnatelje, ki so me uspešno vodili. Ponosna sem na vse učitelje, ki so mladim pomagali na poti do uspeha. In nenazadnje sem najbolj ponosna na vse, ki so bili kdaj moji dijaki in študentje. Pa vendarle me zanima moja prihodnost. Ali me res lahko, tako kot se pogosto sliši, nadomesti umetna inteligenca? Opogumila sem se in na ChatGPT zapisala vprašanje. Ekonomska šola Novo mesto bo v prihodnosti še vedno imela pomembno vlogo v izobraževanju mladih, vendar se bo morala prilagajati trgu dela in novim trendom. To pa ne bo težko. Pri svojih 80-ih sem dovolj prilagodljiva ter inovativna in s svojo modrostjo kot vedno usmerjena v prihodnost. Naša moč ni le v tehnologiji ali programih, temveč v ljudeh. V dijakih in študentih, ki vstopajo s pričakovanji in odhajajo s samozavestjo. V učiteljih, predavateljih, ki znajo navdihniti, v vseh vas, ki ste del naše zgodbe. Ob 80-letnici se iskreno zahvaljujem vsem, ki ste bili in ste del ekonomske šole Novo mesto z vašo prisotnostjo, znanjem in srčnostjo. Naša preteklost je trdna in ponosna, a tisto, kar nas žene naprej, je prihodnost. Prihodnost, ki jo gradimo skupaj z mladimi, z generacijami, ki jim želimo dati najboljšo možno popotnico za življenje in delo. Se že veselim novih generacij.